Seveda vas lepo pozdravljeni na 15. mednarodnem folklornem festivalu Celja Dožavca. In kot rečeno, najprej skoraj na domačini. Celjska folklorna skupina torej jutri, danes pa Šempetrani kot Grifon iz Šempetra. Skupina je bila ustanovljena že leta 1962 kot ena izmed sekcij kulturnega društva Svoboda. Leta 1977 sta se društvo in folklorna skupina preimenovala v Grifon. Prepoznavnost skupine se je povečala v 90-ih letih, ko so si za cilj postavili osvojitev plesov različnih slovenskih pokrajin. Hkrati so si morali priskrbeti tudi primerne folklorne skupine, uspelo jim je, saj danes plešejo plese z Gorenjske, pa tudi z Koroške, Primorske, Prekmurja, Dolenjske, Bele krajine, pa seveda tudi iz vzhodne in zahodne Štajerske. Danes nam bodo Grifonovci zaplesali plese iz Slancove vasi, to so gorenjski plesi avtorice Maše Skok. Splet, ki ga bodo še Šempetrani danes zaplesali, je bil nagrajen s srebrnim priznanjem Javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije. Plesalci ob plesu Mazurke priplešejo na plesišče, fantje s pesmijo povedo, da je bila noč luštna in vesela. Najpogumnejši si izbere plesavki in se zavrti v trojki, pridružijo pa se še ostali. Ples nadaljujejo z variantami Cimršita in Mašenjenke. V Mravlinovcu, plesu z nadštevilnim plesavcem, pa se izkaže fantovska spretnost v tekmi za plesavko. Najbolje, da pogledamo, kako bodo Grifonovci tole čisto za začetek odplesali. Še enkrat uradno odprtje 15. mednarodnega folklornega festivala od Celja Dožavca je tu. Veseli smo, da smo skupaj. Pozdravimo pa plesavce, folkloristko, folkloriste iz kulturno-umetniškega društva Grifon. Pozabil, kaj so to plakati,
Tako, Črnogorci so z nami in sicer folklorni ansambl Crvena stjena iz Podgorice. V svojem programu so se predstavljali na številnih festivalih, tako jih poznajo v Franciji, pa v Bolgariji, Grčiji, Srbiji, Hrvaški, Bosni, Hercegovini, Makedoniji, Avstriji, Italiji, Mačarski, Turčiji, Poljski in Romuniji. Čeprav bi lahko rekla po vsem svetu, pa bi bilo malo krajše. No in čeprav je ansambl zelo, zelo mlad, je reprezentativen in ima pomembno vlogo pri promociji kulturne dediščine Črne Gore. Prejel je številne nagrade in priznanja za narodne plese, noše in celostno izvedbo. Posledično je bil ansambl povabljen na številne festivale po svetu, tudi na tiste, na katerih so že sodelovali. Dolgoletni koreograf skupine pa je priznani etnolog gospod Draško Savković. In danes nam bodo črnogorski folkloristi zaplesali črnogorsko oro. To je črnogorski ples, ki ga izvajajo plesalci in pevci, katerih ples in pesem sta tesno povezana z igro. Ples vsebuje dramatično pripoved s pristnim duhom in stilom črnogorskega ljudstva. Motivi te koreografije posebej ponazarjajo zgodovino, tradicionalne elemente črnogorcev, še posebej pa surovo in revno življenje v regiji Dinare, ki pripada Črni gori. Solo točka, ki jo izvede mladenič z mečem, simbolizira moralo in etiko mladostnega črnogorca, ki je bil vzgojen s častjo in pogumom. Redki lirični trenutki so predstavljeni skozi poskočice, ples moža in žene. Folklorni ansambl Crvena stjena iz Črne gore. Listen.